Morda bi kakšno besedo rekla o sveti maši Evharistiji, ki kristjanom veliko pomeni. Ja, sveta maša je gotovo vrhunec bogočastja in pa srečevanja človeka z Bogom. Menili ste, da smo tu blizu pokopališča. Mene to boli, ker marsikdaj, ko so tukaj pogrebne maše, je odnos do maše zelo plitek. Posebej, kar zadeva prejemanje Evharistije, svetega obhajila. Nekateri mislijo, če je maša, potem mora iti kokailu, čeprav sploh ni v tem poučen. In smo prisiljeni, da pred obhajilom vprašamo, je kdo pripravljen za sveto obhajilo. In seveda, če pride, jaz ne moram reči ne. Že Pavel pravi, da vsak sebe presodi in tako je od tega kruha, da se ne bo jedel sodbe, se pravi nevredno. In bi apeliral z tega mesta, da tisti, ki pridejo k pogrebnim mašam, če nekdo, ki je veren, pristopi k svetemu obhajilu, naj tisti, ki mu to nič ne pomeni, ki ni poučen, naj tega ne stori, ker je to žalitev, to je bogoskrunstvo. In jaz ne morem, da je od oltare reči, ti pa ne, ker ga ne poznam. Če ga vprašam, če ste pripravljeni, se pravi, ste poučeni, ste sakramentalno očiščeni, spovedi, potem ja. Ni pa to zdaj obred, ki pač spada zraven in zdaj, kaj grejo drugi, grem tudi ja. Potem pa gledam, kak naj roko nastavim, kaj naj naredim, ali naj dam žep, ali naj dam torbico, hostijo. Tudi to se je zgodilo, da sem moral stopiti človeku, pa se nekaj prosim, vrnite to. In odnos do Evharistije je pravzaprav spričevalo človekove vernosti. Če tukaj ni odnosa, potem je taka vera seveda zakon. In tu se ne smemo igrati. To so resne stvari in ne vem, kako bi se izteklo, če bi nekdo v neki drugi verski skupnosti storil neko tako dejanje. Mislim, da bi ga odstranili, da ga ne bi sploh pustili, da prisostvuje. Naša cerkev je odprta, vsak ima možnost stopa, ampak pri teh stvarih je pa nujno, da ima človek odnos, da se pouči, da ve, za kaj gre. Da ni to samo nek običaj. Sem vesel, da smo se te teme dotaknila, oziroma tudi lahko problema. Je pa verjetno najlažje se zahvaljamo rajnem z sveto mašo, ki je vez med nami in njim in Bogom. Ja, gotovo. Tudi pred tem mislim, da je zelo pomembno, da ljudje svojim ostarelim ali bolnim staršem, ali koga imajo, omogočijo, če nekdo vse življenje prihaja k sveti maši, prejema zakramente, zdaj pa je opešal, ne more več. Jaz mislim, da so domači dolžni poskrbeti, tudi če sami niso verni. Da temu človeku omogočijo, da to, kar mu je sveto, tudi dobi. Ker potem, ne vem, kakšen cirkus delati, oprostite izrazu, s pogrebom, ne vem, kakšne zadeve, to končno nič ne pomeni. Človeku, ki je veren, je treba do konca omogočiti, da v tej svoji veri dozori in da potem ima tudi sveta maša smisel, ne pa pač, ker je mama tako hotela, moramo je to izpolniti, potem pa še sami gremo, čeprav nam nič ne pomeni. Maše ne smemo banalizirati. To je največja napaka, ki jo lahko kristjani naredimo, da mašo nekako niveliziramo,
samo na nek obred, ker je pač taka navada. Kajti pri vsaki sveti maši se srečamo z živim Bogom, Jezusom.